Kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. O smrti bomo danes govorili vse preveč tabuizirani temi, o kateri moramo spregovoriti, saj večina ljudi živi na takšen način, da se boji smrti. In tudi veliko ljudi razmišlja o tem, kaj pa bo pravzaprav po smrti, medtem ko bi morali razmišljati, kaj bo pred smrtjo, kako bomo živeli in kako bomo smrt kot del življenja tudi sprejeli. Danes bomo o smrti govorili z Ifa Svečenico, v naši družbi Mateja Tomšič. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Lepa. Pričakovala sem te v črni barvi. Ja, namerno sem oblekla belo barvo, da gremo malo iz transa črnine, ki je povezana s smrtjo. V filozofiji, kjer študiram, se tudi smrt slavi, ker hkrati predstavlja novo rojstvo. In vse, v kar vnašamo čistino, večkrat povezujemo z belo barvo kot s črno. S črno vedno nekaj naredimo močnejše, ni barva samo žalovanja, prav zaradi tega smo želeli na ta način tudi simbolizirati, da ne govorimo o nečem težkem vedno, ampak življenjskem. Smrt kot taka, kako jo ponavadi napačno recimo razumemo ljudje kot koncept nekega težkega konca, po katerem nič več ni? Ja, zdaj verjetno je to prišlo iz neke potrebe po kontroli nad življenjem. Se pravi, da že v času življenja, da so ljudje bili kontrolirani na tak način in da smo nekako s tem tudi odstopili od življenja samega. Torej, vsemu se lahko da težina ali pa ena taka življenjska radostna energija, karkoli vzamemo v obzir. Smrt, življenje, prehodi in vedno smo soočeni s tem vsak dan. Naprimer, na koncu dneva dan umre in smo soočeni s smrtjo dneva, čaka nas noč, ki je tako in tako novo življenje. Tudi noč je nekaj, kar predstavlja nekaj, kar je sicer temnega, takrat ni sonca, vendar obstaja življenje še kako. Tudi energija revitaliziranja je takrat še močnejša in zjutraj se zbudimo ponovno v nov dan se rodi in ta dnevni ciklus nas v bistvu uči v vseh teh konceptih, ki jih doživljamo tudi skozi življenje in potem skozi smrt. Tudi naše življenje v tem telesu lahko smatramo kot dan življenja. Imamo jutro, takrat kot smo otroci, ko je dan nov, imamo potem opoldanski čas, ko je to nekaj najbolj zrelega, imamo popoldne, ko smo mi že v dobi zrelosti, imamo večer in imamo potem tudi prehod v noč in je potem spet nov dan, novo jutro. Torej, koncept smrti kot konca, ki se ga bojimo, je bil torej ustvarjen zato, da se lažje manipulira z ljudmi? Najverjetneje iz tega poskusa, da je nekaj tabuizirano, da se upravlja, da se človek boji in potem je, ko se človeku vzame in znanje, in zavedanje, in individualnost, potem dobimo ovce pa lahko upravljati. Zdaj, sama reinkarnacija, ki govori o tem, da ni konca, se samo spreminjajo zadeve, transformirajo in tako naprej. Ta zapis je vsebovala pravzaprav tudi Biblija, Sveto pismo, pa so ga kasneje dejansko izločili. Kako je to recimo v drugih religijah, tudi v filozofijah, ki jih sama predajaš, študiraš, razmišljaš? Enako kot v biologiji, makro in mikro ne morejo biti drugačni. Se pravi, če se spet vrnemo na tisti najin dan življenja in noč življenja, novo jutro, tudi v konceptu daljšega časovnega obdobja imamo isti koncept. Imamo kroženje. Tudi, ko smo govorili o prednikah, smo govorili, da so v nekem drugem paralelnem svetu, kjer sicer ni te materializacije, vendar obstajajo in bodo
bo verjetno ponovna reinkarnacija skozi to. Ne? Takole, danes torej govorimo o smrti, o vseh teh prehodih in na družbeni ravni več kot očitno je tukaj zelo, zelo veliko strahu, ki je posledica tega, da se ne zavedamo, da nimamo znanja. Tudi to, ja, da nimamo znanja, da je vtkana en strah od vsega tega. Smrt je transformacija. Se pravi, karkoli želimo novega, brez smrti ne more biti nič novega. Najprej mora nekaj starega umreti in potem novo lahko pride. Seveda, konstantno se borimo proti prerani smrti. Se pravi, da je nekaj prezgodaj abortirano, nekaj, kar še ni namenjeno temu, da umre. Ni naravno, da nekdo umre pri 30-ih. Takrat je nekaj presekanega na sredini poti. Kadar pa je smrt naraven zaključek ciklusa, potem pa je to naravna transformacija, ki se je slavi. In ta koncept smrti v bistvu doživljamo v naših ciklusih življenja, v naših projektih, v čustvih. Se pravi, če neka čustev ne umre, recimo neko partnerstvo, čustvo to ne zaključi ciklusa, tudi novega ne more biti, ne? Kar pomeni, da je vtkana na vse vidike življenja. Torej, recimo ženska, ki je umrl mož, mora z njim zaključiti ta čustva, da lahko potem... Ja, tu je malo se bojim generalizirano odgovoriti na to vprašanje, vsekakor pa je proces smrti tudi tak, ki pomaga pri transformaciji čustev, da lahko začnemo potem nov ciklus. Najbolj problematično je, kadar se zamrznemo v nekem čustvu. Se pravi, kadar ostanemo v neki travmi in se to potegne, se ne zaključuje. Se pravi, neka travma iz otroštva se lahko vleče v starost in še na naslednje rodove. Se pravi, to je potrebno tu vnesti neki zaključek tega, da lahko potem transformiramo. Vsekakor pa vsi doživljamo naravne procese smrti non-stop, se pravi od noči, ki je smrt dneva, do zime, ki je smrt zdaj tega leta, zdaj nas čaka nov ciklus izpred nas, tudi to leto je treba zaključiti, osvoboditi energijo, ki smo jo vezali nekje, jo pripraviti za nove cikluse, za novo pomlad, česarkoli v življenju. Potem imamo recimo cikluse v življenju, prehod iz samo rojstvo je smrt na nekem nivoju in rojstvo tukaj. Smrt je obratno, ne? Se pravi, pogrebe, kot jih mi prakticiramo, recimo, da se jočemo, objokujemo, ni ga več, ali pa nije več, to nekako ni ustrezno. To je skoraj nenaravno v tem konceptu, da je smrt transformacija. Seveda, če govorimo o smrti, ki je v zrelem ciklusu. Takrat jokamo potem iz naših čustev, bi se reklo celo egoistično, ali pa nekaj, kar moramo razumeti, ker nam je žal, da tega človeka ne bomo mogli več objeti. Vsekakor bi pa vsaj s kančkom zavesti morali imeti v mislih, da temu človeku želimo dober prehod. Da tam, kamor gre sedaj, da se bo dobro rodil, da bo ta proces podprt. Ampak recimo, če pogledamo, sama imam veliko izkušenj iz bolnice in tudi iz tistih oddelkov, kjer dejansko umirajo ljudje. In moram reči, da tam sorodniki, bližnji jih dobesedno zadržujejo pri življenju in jim onemogočajo ta prehod. Tam so ljudje, ki si želijo umreti in ne morejo umreti, ker jim ne pustijo, ker je to nekaj, kar je konec. Ja, res je tako. To je zopet zaradi premalo znanja, premalo zavedanja. Ta duša, ki je v procesu odhajanja, telo naše ima rok trajanja. Vsi smo rojeni in vemo, da bomo enkrat umrli. Bolj pomemben je čas, ki ga preživimo vmes, ker ta fizična smrt ni nekaj najbolj tragičnega. Bolj je tragično, če je nekdo živ, pa je mrtev. Se pravi, da je v svojih čustvih mrtev, da je v svojem življenju pasiven do življenja,
kar pomeni, da ne ve niti zakaj je tukaj, kdo je, niti se ne sprašuje. To je ta druge vrste smrti, ki je mnogo težja kot sami naravni procesi transformacije iz faze v fazo, ki vemo, da se bodo zgodili in jih je potrebno odzeti to težino in tabu, zato da bi lahko, dokler smo živi, bili živi. Ker ko se bojimo smrti, se hkrati bojimo življenja. To je isti strah. Kar je zgoraj, to je spodaj, levo in desno. In kdor se boji umreti, se tudi boji živeti. Tale trenutek preverimo aktualna dogajanja, dogodke, s pomočjo katerih širimo znanja, nudimo izkustva. Dajmo pogledati, kaj je trenutno aktualnega za ovinkom. Kaj pa, če bi letos resnično izpolnili novoletno zaobljubo in zares shujšali? No, dober začetek je mesec januar. Konec januarja vas vabimo na tečaj vitkanja, torej zdravega hujšanja, ki tudi dokazuje, da diete niso prava izbira, pač pa menjava življenjskega sloga. Jelena Dimitrijevič bo v nekaj tednih povsem preobrazila vaš način prehranjevanja in zakaj vam do zdaj še vedno ni uspelo, da bi shujšali enkrat za vselej ter začeli živeti drugače. Več tednov poteka tečaj vitkanja, nanj se pa lahko prijavite že danes. 02 6200 230 ali klepetobkavi.si. Tečaj vitkanja za gledalce Klepeta ob kavi. Danes govorimo o smrti, ki torej ni konec, hkrati je konec in je tudi nov začetek, kotašen. Kaj bi lahko svetovala, povedala v tolažbo oziroma bolj v zavedanje vsem gledalcem in gledalkam, ki so se soočili s smrtjo svojih bližnjih ali pa se močno bojijo svoje lastne smrti? Nič ni dokončnega, vse je nekaj, kar je v procesu spremembe, transformacije in to daje tudi neko upanje. Se pravi, tudi tisti, ki so odšli pred nami, lahko jih srečamo, ko bomo mi odšli, lahko jih srečamo v svojih sanjah, lahko jih srečamo v komunikaciji preko naše podzavesti, kakorkoli. Vsekakor vedno se borimo proti smrti. Ko greš preko prehoda za pešce, se ustaviš pred semaforjem rdečim, zato ker braniš svoje življenje in se boriš, da bo ciklus zaključen v pravem času. In kadar so te prerane smrti, je naravno, da je žalost, da je izguba, da je nekaj presekanega. Takrat še bolj je zanimivo iskati te tudi duhovno razumevanje, da bi vedeli, zakaj se tudi to zgodi. Naprimer, že pri samem rojevanju je zanimivo razmišljati, da takrat nekdo umira iz nekega nivoja in da če takrat jokajo za njim tam, odkoder odhaja, ima probleme s tem, da se usidrava v to življenje, zato so problemi in z nosečnostjo in pri porodih, to je enak proces. Torej bi tudi mi rabili zelo podpirati tisti, ki so odšli in jim želeti dober ciklus, s tem bi tudi nam pomagali, da nam je tukaj v življenju boljše. Mateja, veš, nič kolikokrat sem opazila, ko so mi ljudje govorili, da ko je neka ženska zanosila, da je nekdo v družini umrl. Ja. Ali pa, ko je nekdo v družini umrl, je neka ženska v tej družini zanosila, tudi če je bila. Zakaj se to dogaja? Ker tega je toliko, da to ne more biti naključje. Ni naključje, to je največkrat je izmenjava. Se pravi, kadar zelo enaka energija prihaja tukaj v življenje, ni prostora za dve enake energije, se zgodi ta izmenjava. Včasih se celo zgodi, da... Se pravi, ni nujno, da je ista duša. Ni nujno, včasih pa se tudi zgodi. Včasih pa se zgodi, da je, če je to res zelo tako dramatično povezano, da celo ista duša potem pride v to telo, dramatično v smislu kakšnih prometnih nesreč. Ja, ali pa res, da je to res čisto sinhronizirano. Več je primerov, ko gre za izmenjavo. Se pravi, ko sta si dva zelo sorodno podobna in da težko bi obstale dve enake energije. Vedno smo nekako v dopolnjevanju, v širjenju. Tako da to je res zelo pogosto in je duhovno
razložljivo. Kakšen odnos imaš ti do tega, da se hodi na pokopališče in tam prižiga sveče? Dober, ker je edini ostanek zavedanja stika z mrtvimi, če bi še to izgubili, potem res smo popolnoma prekinili zavedanja o nekem delu življenja, ki je zelo pomemben del. Vsekakor poznam kulture, kjer se drugače pristopa, kjer se smrt slavi, kjer se podpira dušo, ki prehaja. Tudi mi smo ta znanja nekaj že osvojili, nekaj še bomo, zato da znamo tudi asistirati in mrtvim in tistim, ki ostanejo, in tudi tistim, ki se potem že v nekem paralelnem svetu, ker je to zelo pereče. Ta naš prekinjen odnos s tem je nam prinesel ogromno težav, zato ker smo odstopili od reciklaže, od tega, da bi morali iza mrtvih počistiti tudi tisto, kar je potrebno, emotivne pakete, tiste neozdravljene emocije, ki so ostale za njimi, podpirati dušo, ki preide, in potem bi tudi naši hrbti bili zelo olajšani mnogih nahrbtnikov, ki jih nosimo tako po prednikih. Najlepša hvala v naši družbi, torej danes, ženska, ki nam je odkrila mnoge tančice, takšne stvari, premalo se govori o njih, vi pa vendarle poskusite spregovoriti o tem z vašimi bližnjimi, kakšen imajo sami pogled na to, na kakšen način sami pričakujejo to. Jaz pa vam bom povedala, kakorkoli se to čudno sliši, veselim se smrti, ko bo prišla, kajti gre res za nek prehod, za nekaj neznanega, mogoče tudi zaradi tega toliko straha okrog, ampak vsekakor je to nekaj, kar človek v vsakem primeru doživi, in zakaj se ne bi tega veselili, ko pride seveda čas. Podstavek namenjen temu, da lahko na njega postavimo vrt z vodo, primer, če si lahko tega le malo sposodim ali pa ne, tako lepo stoji, ne?